In šalca, dobro jutro. Veš, zopet isto. Kaj je taka napoved pri njemu? Samo res, ja. Kudo si zadnji. Ne, se lahko jaz povem, evo, šal, znam je tudi šalca, je enkrat napadu Daro. Pa tudi kaj... Pa neke predstave, no, ne. Gle, to je, gled. Tam je treba izpostaviti, ne, terenski poročevalec pri Galuniče. Ni toliko zanimivo, koliko je zanimivo, da je zmago na sprejemnih pri Galuniče. Tam se je zelo izkazal, mi je rekel Mario. Ja, to je bila ena prvih služb, valjda se izkaže. Ja, valjda. Se izkaže. No, vse ja nisi žal, ne. Ja. Ne, tako, ne. To ne, dobro. Lahko ti. Zdaj mi gledaš? Ja. Čekaj, zakaj si mi pa nažmignu, za kaj bo zdaj moram napraviti? Ja, zdaj me vprašam. Stava. A ja, stava. Ja, stavila sva se, ko nas pride gezero 502 gezero, ne. Nizma se to stavila. Stavila sva se. Ti si rekel manj kost, ne jaz več kost. Ne, zdaj spreminjam. Ne. Ti tako spreminjaš, ko fraš, čarec za čar. Ja, pa tako spreminjam, kako da se spreminjam rezultat. Gaj, vipan. Mislim, glede na izkušnje, do zdaj, to leto, ne. Ha, tak, ja, dobro. Ja, šli smo na ful, ne. To moš vejo, da po tekmi grem v teater. Imaš v petih li predstavo, ne. Kaka služba, da jaz tudi ne vem, ne. Ja, nekaj, gaj pride na špricer. Na črno-beli špricer potekli. To se se že zmenil. Provocira ti, brža. Ja, po mojih informacijah je nas že dva gazero organizirani. Ja bi zdaj pitel, če rekel, zdignem malo stavo. Zdigneš malo, ti veš kaj. Joj, zakaj sem ti tak nastavo? Ja, visoka žuka, brata. Ja, sam zabil se. Jaz mislim, da to teda ni vprašanje, ne, da ja. Lepo bo peko, naučil se bo naše osebno izpovedne pesmi štajerske, ker verjam, kljub temu, da dela tu v teatru, je on je zaposlen tu, ne, še ni pravi štajerc, tako da bo mogel malo pesmarcev vzeti. Okay. Prek morci pa tak in tak znajo kuha, tako da to se jaz ne bojim, da ne je bilo dobro. Ne. Res je. Dobro, no mislim, zdaj me tu imate, kad se ne štajerc, delam štajersko, imam ženo, Mariborčanko, ja. Nekaj bi še radi, kaj pohodsko omleto teče, ne vem, kaj mu te sprejeti. Moraš, če ne govoriš, tako mi. Ja, dobro, lahko se potrudim, samo me boste hitro popravili. Nekaj pa ti pa brekamo s kako čiška, ti zelo dobro. Ja, ful, ja. Mica, ne? Pa gjuske. Cari, ne, resno, bravo, bravo. Šanca in... Vi imate temo, mi imamo tmico. Vi imate zajemalfo, mi pa imamo žlico. Vi imate gostilno, mi pa oštarijo. Vi imate stožice, mi pa fazanerijo. Fazanerijo, ja. Ja. Bravo, ej, zdaj pa, evo. Ja, ne. Vi imamo gorske, vi pa imate bilske. Ja, mi imamo muce, vi imate muce. Res biste zlati. Ne zlati nam, ne zdaj vriti. Ne, gledal sem del. Mi smo vijolči, zlati nam. Ja, res je. Ja, torej, fanta, hvala lepa za obisk danes tukaj, bilo je izjemno zabavno debatirati z vama, veliko sreče, Goraz, če naprej izjemne predstave in... Goraz, ker mi je pisal v Turčijo, mi je naredil evro 80 stroška, ampak sem rekel, vredo je, ker sem bil zelo vesel, kaj se mu dogaja, ne? Samo ne znam, bo Goraz to pisal. Ja, ne, to je mene tudi presenetilo, ta odziv na videe. Prišel sem v Gojno v službo, v gledališče, pa me stavi, pomeni zjutraj, če kdo ne ve, v Gojno. V Gojno je zjutraj, ja. Fejst ran v Gojno je pa fejst. Ampak jaz se ne je fejst ran v Gojno prišel, jaz sem prišel v Gojno. Okay. Deseti. In mi pravi vratar je, kamo, je v službo. Ja, ga bo zamuril, če navijaš, te nemaš kaj to delati. Ha, kom še mur, ka? Ja, kaj, že je videl, ja, klik zdaj gledam, Dobro, nekaj sem se prešunil not. In je na eno kavo v interni lokal spodaj, pa streže je gospa Marjana, je pa z Ukrajine. Aha. Eno, en kompletek, ne, klasiko. Ja, kava ni za tebe, kava ni. Kaj, ne delam kavo mat. Ne za Mura navijač, ne za Mura. Kaj ti daj za Dinamo Kijev navijač, ja. Ne za Maribor, ti si Maribor, se bo dobro ukazaj. Okej, nemo kave pil, kaj daj, Bog pomaga, ne. Na kar prije Goraz, naš tehnik, pa pravi, ti bi rad kamet predstavljati, ga točno efekte spišče, no kaj? Se pravi, ja, nekak ja.
Ja, če pa za Muro navijaš. A ja, ti si tudi gledal. V dveh urah so vsi videli, tako da jaz upam, da bom naslednje leto še zaposlen v najboljšem gledališču v Sloveniji. Boš. Evo, tako da ja. Ja, pač pričakovanje to odziv na štajrcev. Ja, bravo, ne, ful, pa so, res, za, ja, res so. Pač smeli so te radi, prav pa zato, da res so videli, pa pač, vse te imajo še radi, samo ne tako.